Zemlja kranjska, draga mati, gdaj bo utihni u najni ok? Ali gdaj bova vidla ustati bratov jest, ti čast otrok? Glej kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Kranjc, ozri se okrog sebe, nije dariš ti krok in krok. Skriteš ti gora zaklade, zmeri polje ti ravnin. Paž bogatih zelenjade, šti domove ti dolin. In po cestah šti vozove, in po trgih šti druhal. Šti, ki nosi jih čovnove, Save in Ljubljance val. Naše čvrste šti junake, milih deklic cvet poglej. Uma bistrega rojake z mano šti in opovej. Kaj de čast očetov glasa nima v pesmah starih dnov? Kaj da v zgodbah zdajnega časa, brati slave ni sinov? V sedem gričih je prebival volk in jastrob tankovit, ko je že na uport umival več sto let Emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu me gleje dom, ko da skozi pelje cesta tje, kjer val morja se lom? Kaj de vedno še zakriva zemljo našo temna noč, kaj de slave ljubezniva zarja krajncem ne napoč. Itaka ni bila bogata, žita, vina, kon, ljudi, tesna, majhna, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvest, mimo Itake vse črti, kar rodi se vidi mest. Krajnc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje, zaničuje. Starih šek se zgublja sled, pevcev svojih ne spoštuješ. Za dežele čast si let. Tiho pesem. Bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domo krajnc moj, zvest postanj.